bi današnjo novinarsko konferenco, ki poteka v okviru projekta Odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Sore, projekt Železniki. Celoten projekt, ta projekt je del skupine projektov Odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Sore in sodi v okvir celotnega regionalnega okoljskega projekta Ureditev porečja Sore, do katerega so se partnersko povezale vse štiri občine Škofjeloška, Gorenja vas, Poljane, Železniki in Žiri. To operacijo poleg občin delno sofinancira in financira Evropska unija in sicer iz kohezijskega sklada. Izvaja se v okviru operativnega programa razvoja okoljske in prometne infrastrukture za obdobje 2007-2013, razvojne prioritete, varstvo okolje, področje voda, vrednostne usmeritve, odvajanje in čiščenje komunalnih odpadnih voda. Dolg uvod je potreben, zato ker moramo povedati celoten okvir, v katerem poteka projekt. Sicer pa sem Veronika Volušek iz agencije Dialog, bom na kratko povezovala današnjo novinarsko konferenco, ki, ko smo trenutno izvedeli, ni edina v teh koncih, ker imajo v Gorenji vasi tudi, pa še tudi kakšne druge zadeve potekajo, pa čakorkoli. Sogovorniki na današnji novinarski konferenci so magister Anton Mužar, župan občine Železnike, potem pa so predstavnik hidroinženiringa, skratka izvajalca, gospod Željko Rečnik, in nadzor delegi upravljanja investicij, gospa Urška Osep in Marjan Harijač. Zagotovo je beseda, gospod župan, najprej vaša. Daleč ste prišli s projektom, na neki prelomni točki ste in prosim, če nekaj poveste o tem, kako poteka zadeva in kaj bo prinesla posledično jasno za prebivalce Železnikov. Dobro, lepo pozdravljam vse prisotne, tudi v imenu občine Železniki. Posebej pozdravljam predstavnika ministrstva za kmetijstvo in okolje, gospoda Vlada Matejiča in pa gospoda Milana Zupančiča. Se pravi, ta projekt se je začel, v bistvu ste že vi povedali, gre za projekt štirih občin, odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Pri nas v Železnikih gre za posodobitev in razširitev čistilne naprave. Mi bomo povečali čistilno napravo iz 2000 populacijskih enot na 4500 populacijskih enot. Vse občine so te odločbe dobile že v letu 2009. Naš projekt se odvija po rdeči knjigi, kar pomeni, da je morala občina Železniki poskrbeti za projektno dokumentacijo in tudi za gradbeno dovoljenje. Projekte smo izdelali v letu 2012, samo gradbeno dovoljenje pa smo pridobili v prvi polovici leta 2013. Usporedno smo peljali tudi postopke za izbiro izvajalca in nadzora. In nekje in v avgustu 2013 smo izdali pravnomočen sklep o izbiri izvajalca. To izbrali smo hidroinženiring skupaj s soizvajalcem, soponudnikom Regeneracija Group. Za nadzor pa smo izbrali podjetje DRI upravljanje investicij. Pogodbe smo podpisali konec avgusta 2009 in v septembru so se začela prva pripravljalna dela. Sedaj je, se pravi, naša čistilna naprava je razdeljena v dve faze. Prva, predvsem zaradi tega, ker imamo že obstoječo starejšo čistilno napravo in smo najprej morali zgraditi prvo fazo, se pravi prvi del čistilne naprave. Sedaj bomo na ta del prevezali kanalizacijo in se lotili drugega dela. V prejšnjem tednu 12. junija smo imeli tehnični pregled. Ugotovljenih je bilo nekaj manjših pomanjkljivosti, ki jih bo izvajalec odpravil v najkrajšem času. Potem sledi uporabno dovoljenje in pa prevezava kanalizacije na ta prvi del.
in pa poskusno obratovanje tega prvega dela. Potem pa sledi samo posodabljanje drugega dela. To naj bi bilo zaključeno nekje do konca septembra letošnjega leta, na kar sledi spet tehnični pregled, upravno dovoljenje in pa poskusno obratovanje celotne čistilne naprave. Končni rok za izgradnjo naše kanalizacije je 11. april 2015. Zdaj, za same prebivalce to pomeni, da bodo vode bolj očiščene, se pravi, sama čistilna naprava sedaj je bila velika 2000 populacijskih enot in je bila preobremenjena. Po novem bo 4500 populacijskih enot in bo zadoščala za mesto Železniki in za tiste vasi, ki so priklopljene tudi na to kanalizacijo. To so tukaj na Studeno, potem Log, Dašnica, Rudno in pa zgodnji del Železnika. Hvala lepa, gospod Čoban. Slišali smo, da je en del gradnje zaključen, da se stopa v drugi del, pa mogoče gospod Rečnik, kot predstavnik izvajalca, pove kaj o tem, kako so dela potekali, kaj je še tisto, kaj boste v naslednjih dneh odpravili in potem jih seveda nadaljevali. Lep pozdrav vsem skupaj. Dela so potekala v redu, ni bilo noben zapletov, ker pač tudi objekt 4500 enot za hidroženik ni naprava, ki bi predstavljala neke tehnične težave. Tako da, kot je gospod Čoban rekel, tehnični pregled je bil. Neke pomankljivosti, ki niso neke velike narave, torej so odstranjevanje nekih manjših napak. V predvidenem roku, tako kot je tudi komisija zahtevala, bo to odpravljeno. Potem so tukaj še neke pravne posledice, neke dokumenti, ki jih mora potem še investitor pridobiti, potem se pa to lahko štarta, ko dobimo dovoljenje za zagon te čistila, prvega dela. Ne. Drugi del je pa po obsegu manjši, tako da bo še manj težav, oziroma tudi tiste težave, ki so bili do zdaj, smo uspešno odpravili, tako da tudi vemo, kaj nas čaka v drugem delu, bo zadeva še hitreje potekala. V tem času ne bo nič moteno oziroma moteno za prebivalce Železnika? Ne. Gre stopenjsko? Ja, predvsem na prvo fazo s prevezavo, nekaj začasno črpališče, ki je bilo postavljeno v tej prvi fazi in se kasneje umakne, ko se zgradi sprojektirano originalno črpališče, tako da ne bo nobenih zastojev za pomen za prebivalce. Vprašamo še nadzor, kaj je ugotovil, kako dobro potekajo vse zadeve, ali je tako, kako delate, tako da bodo lahko dele tudi končane, tako kot gospod Čoban povedal v roku, ki je pač predviden. Lep pozdrav sem skupaj, tako kot sta predhodnika že povedala. Gospod Čoban detaljni opis izvedbe projekta z termini. 12.6. je bil izveden tehnični pregled, pomankljivosti manjše so v večjem delu že odpravljene. Pričakuje se v naslednjem tednu tudi uporabno dovoljenje za poskusno obratovanje. Dokončanje druge faze v roku 3 mesecev in seveda oktobra, kot je bilo omenjeno, tehnični pregled druge faze oziroma kompleta in pa nadaljevanje za poskusnim obratovanjem in seveda v uspešnem upravljeni dobi poskusnega obratovanja pridobitev uporabnega dovoljenja za celoto. Končni roki ostajajo taki, kot so bili na začetku dogovorjeni. Tu nekako ne vidimo težav, da zadeva ne bi stekla. Tako
mogoče piše bilo na mesto vprašanje, za kakšno višino sredstvo v projektu gre? Se pravi, izvajalska pogodba je podpisana za 2 milijona 200 tisoč evrov. Od tega imamo sofinanciranje približno 1 600 tisoč, ostalo so sredstva občine, pa še kot bi omenil, da, se pravi, pri kanalizacijskih projektih v občini poračunavamo davek, tako da iz tega vidika tudi nekaj cenejše. Vprašanja, mogoče kakšna pripomba oziroma kakšna beseda teh strani ministrstva, ki je za to razumela po teh projektah. Če vas imamo prvi, da ste tukaj, vas zabavljamo, kot tudi zabavljamo, kaj poveste. Ja, bom jaz lepo pozdravljen vsi skupaj. Prva stvar, kar je najbolj razveseljujoče, je to, da dela potekajo skladno s tistim prvim predvidenim načrtovanim terminskim planom, ker vsi vemo, da taki objekti na svoj način včasih so polni presenečeni ali na sami lokaciji ali se potem v toku dogajanja zgodi marsikaj, se poznate se te stvari z raznimi stečaji in podobnimi zgodbami. Tako da tukaj nas ta podatek oziroma se še danes še enkrat povedano najbolj veseli, ker na koncu mi dobimo tudi roke. Sama finančna perspektiva 2007-2014 se končuje in seveda vsi izdatki morajo nastati znotraj tega obdobja, da jih lahko potem tudi certificiramo in dobimo povrnjene z Bruslja. Tako da, kar se nas tiče kot ministrstva, ki spremljamo kot posredniško telo, smo zelo zadovoljni, ne vidimo nobenih nekih tveganj, ki bi zdaj nas ogrožali oziroma ogrožali ta projekt, tako da mi računamo, da bo, tako kot je že bilo povedano, skladno z predvidenim terminskim planom, da bodo izvedena vsa dela in seveda tudi pridobljena vsa potrebna dovoljenja. Dodatne informacije, ki želite izvedeti. Vse smo povedali, kako. Računate, da bi v naslednji kohezijski obdobju, čeprav je namenjena drugačnim projektom, ki pa samo tudi iz vaše občine, kaj za kakšnimi takimi projekti uspeli biti zraven. Potrebe verjamem, da so, ker te potrebe so zagotovo povsod. No, potrebe v naši občini so tudi še po, da bi dobili kakšen denar tudi za urejanje kanalizacije, vendar, kakor nam govorijo, bo težko, a ne, bo šlo bolj za, se pravi, povezovanje revijske projekte. Vsekakor je zanimiva na takih stvari je kolesarska steza, povezovanje posameznih občin, pa potem tudi verjetno še kakšni, pa pravijo, da bo denar v naslednji perspektivi bolj namenjen samemu gospodarstvu, zavodno gospodarstvu, pa urejanje posameznih, tako pa posameznih trgov, pa infrastrukturi. Čeprav pa bi bil zelo dobrodošel. Mogoče, če imajo z ministrstva kakšno informacijo več glede tega. Mogoče sem, kar se tiče zdaj perspektive 2014-2020, je res, da je podarek na razvoj oziroma zagonu gospodarstva v tem delu, ki se pa nanaša na okoljsko delo. Ostaja še vedno okoljska infrastruktura in res ne prioritet, tako da kar se tiče investicij na področju odvajanja in čiščenja in pa vodovska, da ta del ostaja še vedno poleg seveda tudi poplavne varnosti. To so tri prioritete, ki ostajajo v operativnem programu in so temu namenjena sredstva. Seveda se pa treba zavedati, da tukaj je že bilo rečeno, potrebe so ogromne, na drugi strani imamo pa mi tudi določene zaveze in prioritete in te bodo tiste, ki pač projekti iz naslova teh prioritet, ta prednosti bodo prvi, ki bodo se sofinancirali. Tako da zdaj, če na hitro, ne vem, koliko smo mi seznani, da določen del, kar se tiče kanalizacije, tisto, kar je prednostno, je zdaj v samih železnikih urejeno, ampak za te manjše
naselja, pa manjše aglomeracije, to pa ostaje še vedno odprto. Mislim, da gospod župan ima to misli, da ta del je treba še rešiti. Ampak treba se zavedati, da imamo na nivoju Slovenije en kup obveznici še, ki jih moramo izpolniti, tako da sredstva pa če kolikor jih je na voljo, ampak seveda, da s temi bomo probali najbolj racionalno ravnati in tudi največji izplen dobiti manj, seveda pa drugače. Seveda, če smo se nekaj zavezali, da bomo izpolnili, treba to izpolniti. Dobro. Marvik, še, ja, je pa še en projekt, ne, ki bi ga mi, oziroma ki je nekako tudi obljubljen, da bo v naslednji finančni perspektivi, tudi gospod Mozetič ga je omenil, te se pravi vodne ureditve, ne, poplavna varnost. No, pri nas je tak državni prostorski načrt, ki je bil že v lanskem letu sprejet in tudi ta vodarska stroka je povedala, da denar za projekte imajo v letošnjem letu, tako da upamo, da se bo ta projekt pripravil in da se bo pridobilo gradbeno dovoljenje. To je bilo do konca naslednjega leta, potem so nam pa obljubili, da bodo šli s tem projektom na evropska sredstva, na pridobivanje evropskih sredstev, tako da za nas v železnike je ta projekt zelo pomemben, kar se tiče te poplavne varnosti. In upamo, da bo šlo do realizacije v naslednji finančni perspektivi. Pomembno je, da so projekti prej pripravljeni, da potem lahko čim prej zadeva steče, ne? Ker bomo na tukaj Slovenije mačkem se plamo zadnjem, tako rečemo. Taki projekti se ne naredijo čez noč, to je tudi res, ne? Treba je zelo veliko. Mogoče sedaj še kakšno vprašanje? Pa se vam zahvaljujem. Mislim, da v naslednjem, ne vem točno, kdaj se naslednjič vidimo, zagotovo se vidimo ob koncu projekta, pa ob koncu druge faze. Za vsemi vprašanji, kadarkoli želite postaviti, se seveda lahko obrnete ali neposredno na občino Jasno ali pa tudi preko nas. Mi poskušamo preko nekaterih drugih sredstev, predvsem preko člankov o pripravljenih osebini in nekaterih radijskih oddaj obveščati sproti, tako da mislim, da so ljudje redno obveščeni o tem, kaj se dogaja, koliko je storjenega, kaj je bilo narejenega, tudi vejo, kam se lahko obrnejo, tako da so nas evropski projekti na nek način naučili, da je treba transparentno zadevo dajati ven in sproti obveščati, da je to najboljše. Malo tega šola včasih, ampak mislim, da smo jo vsi skupaj v tej perspektivi kar lepo vzeli. Hvala lepa. Za kakršnekoli izjave seveda še lahko vprašate kakorkoli od tukaj stojiti, drugače, pa če še kakšno minuto ostanete, da se še kaj pomenimo, lahko popijete sok. Jeste kakšen piškot, ker je ravno čas do podanske malce. Hvala lepa.